danes u Pomorskom dnevniku. Rob benzinskega servisa. Investicije na pomorski autocesti. Brezglutenski pekovski izdelki. Prosta delovna mesta. Vreme, jutri bo oblačno. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomorskem dnevniku. Po torkovem ropu bencinskega servisa v Celju so se tamkajšnji policisti odpravili na skoraj da že filmsko zasledovanje in to za nekdanjim 41-letnim sodelavcem, ki je svojim 29-letnim pomagačem ukradil za 50 tisoč evrov vinjet in denarja. Poleg torkovega ropa imata na grbi še vsaj 3 rope bencinskih servisov pošt, kjer sta zamaskirana in s pištolo v roki odnesla po več tisoč evrov. Celjski policisti so na območju Slovenskih Konjic prijeli 29 in 41-letna moška osumljena več kaznivih dejanj. V torek sta namreč nekaj po 20. uri zamaskirana prispela do bencinskega servisa ter od prodajalke zahtevala izročitev denarja in velike količine vinjet, vse skupaj v vrednosti 50 tisoč evrov. Kriminalisti so ju takoj po dejanju začeli zasledovati. Voznik, to je 41-letni osumljenc, odredb policistov ni upošteval, z vožnjo v prometu z veliko hitrostjo nadaljeval, najprej v smeri avtoceste, nato po avtocesti v smeri Dramelj in nato po slanskih cestah v smeri Slovenskih Konjic. Policisti so uporabili sredstvo za prisilno ustavljanje vozil, zaradi poškodb na vozilu pa sta se nato osumljenca peš podala na beg pred policisti. Omenjen torkov rop pa tudi ni bil njun edini. Osumljena sta namreč več kaznivih dejanj. V nadaljevanju je bilo ugotovljeno tudi, da sta ista osumljenca 1. marca lanskega leta okoli 18. ure zamaskirana vstopila v prostore pošte na Vranskem. Tudi tam sta zaposleno uslužbenko silo in grožnjo z orožjem prisilila, da jima je izročila denar v skupni vrednosti okoli 6500 evrov. Bencinski servis sta ropala tudi oktobra lani in sicer v Šempetru. Podobno kot v torek sta se zamaskirala, se oborožila ter od uslužbenk zahtevala denar in vinjete v vrednosti okoli 5000 evrov. Osumljena sta tudi 21. novembra lani okoli 18. ure vstopila v prostore pošte na Teharjah. Oborožena s pištolo in zamaskirana sta uslužbenko takrat prisilila, da jima je izročila denar v skupni vrednosti okoli 6500 evrov. Vsi 4 ropi so bili izvedeni ob zapiralnem času, torej v zadnjih nekaj minutah odprtja ali pa že po zapiralnem času. Omenjen 41-letnik je bil sicer policist na policijski upravi Celje, kjer so ga 2-krat odpustili, na zadnje leta 2018. Specifično je to, da smo ga pravzaprav 2-krat vrgli z policije, prvič leta 2011, pa je bil po odločbi sodišča vrnjen na delo, potem pa ponovno v sredini leta 2018, ker mu je ponovno prenehalo delovno razmerje, v obeh primerih mu je prenehalo delovno razmerje zaradi suma storitve kaznivih dejanj premoženske narave, ampak primerjavi s temi dejanji dokaj bagatelna kazniva dejanja. Preiskavo policisti še nadaljujejo, intenzivno preverjajo in zbirajo obvestila še o preostalih ropih pošt ali bencinskih servisov na Celjskem in širše, za katere sumijo, da bi lahko bila upletena. Dars bo letos na slovenskih avtocestah izvedel kar nekaj infrastrukturnih posegov, ki bodo posledično povzročili zastoje na cesti. Predvidene investicije so v višini 194 milijonov evrov, pri čemer je za izboljšanje prometne varnosti predvidenih 6 milijonov evrov. Avtocestni križ bo tudi letos deležen nemalo infrastrukturnih posegov. Del investicij bo izpeljan tudi na pomurske avtocesti A5 in sicer na relacijah Sveti Jurij Obščavnici Vuče vas, Lipovci Turnišče in Vuče vas Murska Sobota ter Murska Sobota Lipovci. Na relaciji Vuče vas Murska Sobota Lipovci in Lipovci Turnišče bodo potekale obnove ceste in objektov. Na relaciji Lipovci Turnišče bo prav tako potekala izvedba sistema vodenja in nadzora prometa in sicer pri počivališču Dolinsko. Tudi v tem primeru zastojev ni pričakovati, edino v fazi postavljena same zapore. Dela so predvidena poleti in jeseni, ob tem pa ni pričakovati večjih zastojev, bodo pa zaradi del zapore zaključkov. V prvi polovici leta je načrtovan tudi začetek preureditve cestninske postaje Dragotinci, pri čemer ni pričakovati večjih zastojev.
Vsi posegi, ki jih bo izvajal DARS, za zdaj še niso potrjeni, saj je njihova izvedba odvisna od soglasja infrastrukturnega ministrstva in uspešnosti javnih razpisov. Predvidene investicije v letošnjem letu bodo znašale okoli 194 milijonov evrov, pri čimer je za izboljšanje prometne varnosti predvidenih 6 milijonov evrov. Konzorci medijev TV Ideja, Sobota Info.com, Maribor Info.com, Ptuj Info.com izvajajo projekt Kohezijske zgodbe, kjer predstavljajo zgodbe ljudi, ki jim je evropska kohezijska politika spremenila življenje. Tokrat vam predstavljamo zgodbo pekarne Vitapek, kjer pečejo pekovsko pecivo brez glutena. Poglejmo. Ideja o peki brezglutenskih izdelkov je dejansko padla novembra 2015 v Italiji, kjer smo videli, da lahko naredimo okusnejše izdelke od tistih, ki so na trgu. Takrat je dejansko bila tista pika na i, da smo se odločili, da gremo v zgodbo z brezglutenskimi izdelki pekovskimi, da damo tem ljudem boljši kruh, ki sem takrat začutil, da smo ga sposobni narediti. Zagon in začetek podjetja dejansko ni bil rožnat, saj smo se pozneje zavedli, da smo dejansko prvi v Sloveniji, ki smo se spustili v to vrstno zgodbo. Recepture smo v podjetju razvijali kar dobre 2 leta in pol, tista pika na i je pa bilo, ko je zadišalo iz peči po tistem pravem kruhu. V podjetju skrbimo in strmimo k temu, da damo ljudem nekaj boljšega, zdravega. Z Vitapekom dejansko nadaljujemo družinsko tradicijo. Za vas smo izbrskali nekaj prostih delovnih mest. Poglejte, ali morda katero čaka ravno na vas. Zaposlite se lahko na agenciji Ideja, kjer vas med drugim čaka delo na kreativnih projektih, sodelovanje pri foto- in videoprodukciji, trženje oglasnega prostora ter upravljanje družbenih omrežij. Prednost imajo kandidati s prodajnimi izkušnjami. Kot vodje prodaje pa se lahko zaposlite v podjetju Reflex. Od posameznika pričakujejo samo iniciativnost, komunikativnost ter odlične pogajalske sposobnosti. Ponujajo razgibano delo, strokovno podporo in izobraževanje. V svoj kolektiv vabi še radgonsko podjetje Kleopatra, kjer iščejo grafičnega oblikovalca s smislom za grafično oblikovanje in poznavanje digitalnega tiska. Če se želite izkazati predvsem svojimi organizacijskimi sposobnostmi in administrativnimi deli, boste priložnost našli tako v Dosorju kot v Kartagu. Če pa si želite zgraditi kariero v tujini, vas morda čaka sanjska služba v Dublinu na Irskem. Tam spletni gigant Facebook išče strokovnjaka za trženje znanjem angleškega in slovenskega jezika. Potrebovali boste visokošolsko izobrazbo, vsaj 3 leta ustreznih delovnih izkušenj in dobre analitične veščine. Po zvišanju minimalne plače bo inšpektorat za delo pod drobnogled vzel spoštovanje teh novih pravil strani delodajalcev. Spomnimo, da se je z novim letom minimalna plača zvišala na 940,58 evra bruto, hkrati pa so iz minimalne plače izločeni vsi dodatki določeni zakoni in drugimi predpisi ter s kolektivnimi pogodbami. Prav tako sta iz minimalne plače izločena del plača za delovno uspešnost in plačilo za poslovno uspešnost dogovorjena s kolektivno pogodbo ali pogodbo o zaposlitvi. Na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti so delodajalce pozvali k doslednemu spoštovanju in izvajanju zakona o minimalni plači. Še posebej bodo inšpektori pozorni na elemente minimalne plače oziroma na to, da so dodatki dejansko izvzeti iz minimalne plače. Ob tem bodo preverjali tudi določbe, ki vplivajo na pravilnost določene in izplačila minimalne plače, natančneje način obračunavanja plače in vsebino izpisa pisnega obračuna plače. Preverjali pa bodo tudi postopek morebitnih sprememb pogodb o zaposlitvi ali drugih aktov delodajalca. Na sobotainfo.com poročajo o tem, da FURS poziva k elektronski oddaji vlog. Na sobotainfo.com torej preberite, kdaj je rok za oddajo. Mi pa si sedaj poglejmo še kratke novice.
Jutri do poldne se bodo na zahodu začele pojavljati padavine, ki se bodo čez dan postopno širile proti vzhodu. V nedeljo bo sprva oblačno, ponekod na vzhodu bo lahko rahlo snežilo. Več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 4 stopinje Celzija. Opoldne smo v Krajinskem parku Goričko namerili minus 2 stopinji, v Murski Soboti in Radencih ter v Lendavi pa nič stopinj Celzija. Jutri bo oblačno, dopoldne se bodo na zahodu začele pojavljati padavine, ki se bodo čez dan postopno širile proti vzhodu. Po nižinah bo sprva deloma deževalo, deloma snežilo, popoldne ali zvečer pa se bo sneženje okrepilo. Na Primorskem bo popoldne zapihala zmerna burja. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli minus 1 stopinje, dnevne pa okoli 1 stopinje Celzija. V nedeljo bo sprva oblačno, ponekod na vzhodu bo lahko še rahlo snežilo. Čez dan se bo od zahoda začelo jasniti. Na Primorskem bo pihala zmerna burja, zlasti na severovzhodu pa veter severnih smeri. V ponedeljek bo oblačno in vetrovno. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale okoli nič stopinj, čez dan pa okoli 6 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij vabljeni na našo spletno stran www.tvideja.si. V ponedeljek pa seveda vas vabimo spet v našo družbo Pomurskega dnevnika. Nasvidenje.